Ja, dobro, ja sada gledam, ja kiselo dijeme, ne da govorim u parlamentu. U parlamentu se nično sliši, ne, i treba nota jet, pa še taj me teško. Ja sam zato tukaj, ne, da samo nekaj kratkih misli povim. Sem pa zadevo skupil, imam tukaj le 50 izvodov na dveh stranih, glavne točke nasprotovanja sedanji energetski politiki države. Hočem reči politiki, ker TEŠ je v tem sklopu več kot politika. TEŠ je v tem sklopu preizkus delovanja naše države. V smislu enakih pravic za vse, v smislu spoštovanja zakonov, in v smislu spoštovanja davkoplačevalcev, ki na koncu so plačujejo. Bom sam nekaj podatkov povedal. Slišim šest. Slovenija ustvarja delovna mesta za nova delovna mesta v Franciji, ne v Sloveniji. 870 milijonov stroška za tehnološko opremo gre firmi Alstom. Firma Alstom, ki je zdaj bila spoznana od protikorupcijske komisije kot eno izmed koruptivnih dejavnikov v tem velikem poslu, ki je, kako je zapisano, prejel dokumentacijo konkurenčne firme, to se pravi Alstom, velika multinacionalka, je kršila vse pravila svobodne konkurence na evropskem trgu. Mislim, da se ta zadeva še mora nadalje problematizirati, ker še ni končana. Tukaj so zdaj samo izsledki protikorupcijske komisije kot začetek. Je pa stvar organov, ki so za to pristojni, in pa pravnikov, da se pokrene pravne postopke. Zato se Sloveniji povojna škoda, ki je s tem sprejena, in da se pogodba ne razumiči. Drugič, z preplačeno elektriko, ki bomo proizvajali v Šoštanju, bomo znižali kupno moč prebivalstva in zmanjšali konkurenčno gospodarstvo. Če tako mislimo prijeti s tem, ne vem, kam bomo prišli. Za TEŠ 6 obstoja alternativa. Zdaj tudi na televiziji vidimo najprej kritika, na koncu pa slogan in mantra iz TEŠ-a in iz Holdinga in iz vseh zagovornikov, da alternative ni. Nihče še ni ponudil alternative. To preprosto ni res. Da tako izgleda na zunaj, so pa krivi mediji, ker alternativ ne pustijo objavljati. In jaz pravim, da je poleg tega, da je to ekonomski problem, je tudi medijski problem. Ker je zapora v našem prostoru, da bi ljudje sploh slišal, kaj o alternativa. Alternativa pa je, za desetino cene, Hiša 6, lahko posodimo oba bloka, dobimo več elektrike in za nižjo proizvodno ceno za megavatno uro. Zato smo že, to smo že večkrat objavili, vendar v zadnjem času, kar so padla poroštva v parlamentu, tega ni možno več ponoviti. Kajti Ahilova peta projekta Hiša 6 je alternativa v posodobitvi za desetino cene. In brez državnih poroštev. V naslednjem mesecu se bo poroštva ponovno obravnavalo v parlamentu. Upam, da bo zgodba podobna, kot je bila v oktobru mesecu, čeprav vidim na vseh stvareh več pesimizma kot pa optimizma, da se kaj takega zgodi. Zato bomo predirali na vse poslance posamično, kot predstavnike ljudstva, ne kot frankarske pripadnike, naj razmislijo vsak pri sebi,
počnem odločenje. Kajti, 46 milijonov položkov, ni vse. Posojilo, celotno posojilo je 833 milijonov. To se pravi še posojilo, za katerega ni garanci in posojilo, ki je preko EBRD. Zraven tega je čez 300 milijonov obresti. To ljudje sploh ne vejo. Mislijo, da je samo za založko kot tako, ki ne bo nikoli ročeno. Vendar temu ni tako. Cene, ki smo jih izračunali, kažejo, da se bo elektrika čim po te šest absolutno podražila. Najmanj za 70%. To so tudi že opozicijski nekdani, zdajšnji vladajoči, poslanci sami, tudi to mi pred dobrimi dvemi leti. Vendar izgleda, na to se kar pozablja. Zato je naša dolžnost, da jih spomnimo na te zadeve. Kot izhod vsega tega, pa predlagamo en razumen kompromis. Nismo proti TEŠ-u 6, če se on projektno financira. Projektno se pa financira tako, da bo kot hipoteka, kot zastava, projekt TEŠ sam sebi garant. To se pravi za posojilo, ki bo ne se zastavi projekt kot tak. Potem bomo pa videli, a so te visoko leteče besede evropskih bankirjev resnične, ali je to samo propaganda za to, da bo država naša slovenska dala poročila. To bi bil pravi preizkus in v tem smislu bomo pretirali na poslance, na zdravo pamet in na tehten premisli. V parlamentarnih razpravah bomo na vsak način aktivni, bomo izkoristili vse možnosti, da se sliši, predno se glasuje tudi drugi glas. Kajti v hramu demokracije je nevzdržno, da se slišijo samo argumenti holdinga in TEŠ. No, skratka, moje stališče je, poznate ga, zdaj ga skozi manj betu lahko prezentiramo, ker medijska zapora je 100%. So se pa zdaj že pojavili tudi novi akteri, ki so začeli problematiko TEŠ-a osvetljavati tudi na drug način, to je na način škode za ekologijo Šaleške doline. Ta ekologija je čista tabula rasa, večer še ni bila malo. Ugotovili so se veliki rizični elementi, glede težkih kovin, glede radioaktivnosti, glede da se radiatar in glede izpustov, ki jih dela rudnik. Rudnik dela izpuste še hujšega toplogrednega plina, to je metan. Ampak to Slovenija ne zanima, niti ne zanima Evropa. To pa to ne obstaja. Vemo pa, da je metan toplogredno aktivnejši do 24. Skratka, upozarjamo na nove probleme, želimo, da te probleme pridejo v zajez in v zavez tudi tistih, ki bojo oporočnih odločali. Upam, da bo sprejet redni postopek, zdaj se Šaleški rok je zelo trudi, da gre to po nujnem postopku, to se pravi, da se preskakujejo ovire in da se razprava omejuje. Minimum, kar je, zahtevamo državnega zbora, da se zadeva vodi normalno in da na sami obravnavi dobimo možnost predstavitve mnen, tako ena kot druga strana. To je minimum, ki ga zahtevamo. Da je tako lepo. Hvala lepa.